Hej, folk, spet jaz. Ste se vprašali kdaj, kaj se zgodi, če odgovoriš na tista Instagram sporočila v polomljeni Google Translate slovenščini, ki jih vsi vsake toliko dobimo? No, jaz sem se in sem se tudi odločil, da bom to naredil, zato da vam ni treba. In pa seveda, zato da iz tega iztisnem malo zabave ven za vse nas. No, pa si poglejmo tole fascinantno korespondenco. Pozdravljeni, Maha. Tole sporočilo sem dobil od neke Alenke, pa brez skrbi, ne Trogličeve. Hej, kako ste danes, gospod? Jaz sem iz Slovenije, a ti? Ja, zaenkrat mi zveni kot čisto običajen pogovor v materinem jeziku. Odlično, pa vi, gospa? Jaz sem tudi iz Slovenije, kakšno naključje? V redu, prijazen gospod. In pol folk reče, da nisem dovolj prijazen na internetu. No, kaj bo dobrega? Pripravljen sem vas poučiti o rudarjenju bitcoinov, vas naučiti, kako vlagati in delati z vami. Imam na tisoče študentov in vsi zaslužijo do 1000 evrov na teden. Ne vem, če ima prav toliko študentov, ampak ta del z do 1000 evri na teden pa je po moje kar legit. Ker tudi 100 evrov je do 1000 evrov. Ali pa nič, ali pa minus. Edino, kar me je tukaj malo zmedlo je, da je Alenka naenkrat kar zamenjala spol. Pripravljen, se opravičujem, sem mislil, da ste dama. Kako nesramen gospod sem bil. Prosim, povejte mi več o tem bajnem zaslužku, gospod Alenka. Jaz sem gospa, gospod. Jaz sem gospa, gospod. Zveni kot ime od naslednje predstave od Salome. A ja, moja pomota. Sem za trenutek razumel, da ste gospod, gospa. Kar nadaljujte o rudarjenju, prosim. Me zelo zanima, srček. Drugače ne vem za vas, ampak dostikrat hodim okoli s telefonom po svetu in mobilni podatki niso vedno najbolj poceni, tako da potem se dostikrat povezujem na ta javna Wi-Fi omrežja, ki kdaj tudi sploh niso zaščitena. Kar pomeni, da bi lahko naključni ljudje videli, na katere strani se povezujem in če stran ni varna, celo dobili moje osebne podatke. No, v takih primerih jaz prižgem VPN in bam, noben več ne more vohuniti, kaj gledam. In če bi tudi vi radi imeli eno skrb manj v življenju, preizkusite Surfshark. Surfshark je VPN, ki vam zagotavlja vse, kar od VPN-ja rabite. Dodatno zasebnost, zaščito podatkov in da prekrije vašo lokacijo na internetu. In zakaj je to dobro? Zato, ker boste lahko tako surfali po internetu anonimno in varno. Zato, ker so nekatere storitve opazno bolj poceni iz drugih držav. In zato, ker vaš internetni ponudnik ne rabi prav nič vedeti, kakšne torrente vi gledate in zakaj. Poleg tega vas pa njihova dodatna storitev Surfshark One zaščiti tudi pred virusi in drugimi nezaželenimi vsebinami. Zato zaščitite svojo zasebnost za Surfshark. Zdaj, za črni petek, že od evra 99 na mesec in z dodatnimi 4 meseci brezplačno, če se prijavite preko mojega linka surfshark.com/marko. Ok, zdaj pa nadaljujemo z videom. V redu, tukaj je opisano, kako deluje. Samo natančno preberite, da boste lahko razumeli, kako dobro deluje. Rudarjenje bitcoinov je prilagodljiv način zaslužka na spletu in boljšega rudarjenja kriptovalut s pomočjo profesionalnega rudarskega uradnika. Kaj? Kakšnega rudarskega uradnika? Ta folk misli, da se to rudari v dejanskih rudnikih, ali kaj? Izberete lahko vrsto sredstev in tudi čas rudarjenja, glede na želje rudarskega podjetja. To je odličen način za zaslužek in eksponentno rast vaše naložbe. Vlagatelj se lahko udobno usede in sprosti ter vlaga iz udobja vašega doma. Višji začetni bitcoin v vaši denarnici prinaša višje donose ali dobičke. Zakaj pa rabim bitcoin za rudarjenje bitcoina? V redu, tako to deluje, v redu. Samo sledite mojim navodilom korak za korakom. A, če tako to deluje, pol pa v redu. Rudarim s pomočjo Antminer S9 in s seboj imam vlagatelje, ki rudarijo, ker več kot je vlagateljev, več je vozlišč. In več kot je vozlišč, več je zaslužka. Vozlišča so mesta, kjer so shranjeni rudniki ali naloženi bitcoini. Kaj the fuck? To je uno, kot na razgovoru za službo vprašajo, se spoznate slučajno na bitcoin? In ti si, ja, valjda se spoznam, več kot je vozlišč, več je zaslužka, itak.
To je v bistvu to. Vse, kar morate storiti je, da dobite denarnico za rudarjenje in položite bitcoine na svoj račun za rudarjenje ter začnete služiti vsak teden. Tukaj so načrti. Ok, sem kupil za 50.000 evrov bitcoina. Kam se daj z njim? V redu, pošli mi posnetek zaslona, da vidim, o čem razmišljaš. V redu, to je zato, ker na tej platformi trgujemo s kartico kuponov bitcoin. Ja, zdaj, ko mislijo, da imam cash, jim je kar vse v redu naenkrat. Drugače, kaj je ta kartica kuponov bitcoin, nimam blage veze. In enkrat, ko sem jim poslal neko pofejkano sliko s 50.000 evri v bitcoinu, tudi njih več ni zanimalo nič razlagati o temu. Samo gremo na biznis. Imam bitcoin, kaj sedaj? V redu, ali veš, kako poslati bitcoin na drug naslov? Torej, lahko začnemo z vašim trgovanjem? Toliko vprašajo, kot da še sami ne morejo verjeti, da so nekoga dejansko zahakljali. Ja, sem gledal video o tem, kako ga pošiljati. Kako lahko začnemo? V redu, poslal vam bom naslov podjetja, da ga lahko pošljete na naslov bitcoin denarnice podjetja, da lahko nadaljujemo. V redu, tako zelo rad bi začel svojo trgovino z... Tukaj sem malo testiral, če jih sploh še briga, kaj jim pišem ali ne. Zelo rad tudi jaz z bi začel trgovino. To mi je cilj v življenju in spolna fantazija. V redu. In več kot očitno jih ni. Zdaj vam bom poslal naslov podjetja, da lahko prenesete v naslov denarnice, potem pa lahko nadaljujemo. In nek bitcoin naslov. Drugače sem šel preveriti ta naslov in do takrat, ko se je ta pogovor zgodil, so na njega dobili že preko 1,5 bitcoina. Tako da nam lahko to zveni zabavno in smešno, ampak folk dejansko naseda na te natege. In od te točke dalje sem se odločil, da je moja naloga temu folku zapraviti čim več časa kot lahko. V redu, to je naslov podjetja, samo izvedite plačilo in mi zdaj pošljite posnetek zaslona. Katero podjetje pa je to? Platforma za rudarjenje bitcoinov, gospod. Kako se pa imenuje? Platforma za rudarjenje bitcoinov. Izvedite plačilo zdaj, da lahko nadaljujemo. Vaša platforma za rudarjenje bitcoinov se imenuje Platforma za rudarjenje bitcoinov. Da, gospod, to je prav. Ja, to je prav. Prav žalostno, da kdorkoli temu nasede. Gospod, torej zdaj plačujete? A, super, samo preverjam. Tako je, sedaj plačujem. V redu, samo opravi to zdaj in mi pošli posnetek zaslona. Malo me samo skrbi, da je to varno. Mi lahko zagotovite, da ni kakšna prevara? Da, zagotavljam vam 100% v redu. To je varno. Samo nič vam treba skrbeti. V redu, samo nič ti ni treba skrbeti. V redu, si 100% varen. A, če ti nek random folk preko interneta, ki ga nikoliš nisi spoznal, to reče, pol pa veš, da si varen. No, tle sem se potem odločil iti malo bolj na dark. Aha, super. Lahko samo, da se bom počutil bolj mirno, prisežete na življenje svojih staršev in otrok? Da, prisežem. Življenje je v redu. To je 100% varno in tudi prisežem pri svojem življenju. Mi lahko posnamete video, kjer rečete, prisežem na življenje svojih otrok in staršev, da to ni prevara? Prosim, 50.000 evrov ni malo in bi se res počutil boljše. Sem pripravljen vam poslati denar. Gospod, na tej platformi ne smemo ustvarjati video posnetkov. V redu, ni dovoljeno. To je v nasprotju s pravili in predpisi te platforme. Vendar lahko poskusite z malo na seznamu, tako da lahko, ko prejmete svoj dobiček, uložite veliko. Tle so se zgleda mogoče malo prestrašili, da si bom premislil, tako da so mi začeli malo masirati. Glej, probaj prvo z malo, pa ti bomo samo to ukradli. Ok, potem pa samo napišite, da če je to prevara, naj Bog kaznuje vas, vaše starše in otroke. Imam pripravljenih 50.000 evrov in bi rad investiral vse, da čim več zaslužim. Če je to prevara, naj Bog kaznuje mene in moje starše in moje otroke. To sem prav mogel lajkati, ko so mi napisali, to je bilo res mua. In seveda sem jim potem takoj poslal neko fake sliko transakcije. Sem vam nakazal znesek. Kako sem prepričan, da je to pravo plačilo, gospod? Brez skrbi, gospa, to je pravo plačilo. Zagotavljam vam 100% v redu.
Ok, sorry, tle sem mogel. Gospod, prisegnite na življenje svojih otrok in vaše, da je to resnično plačilo. Ponovno mi pošljite posnetek zaslona. Se upravičujem, ampak ne morem prisegati, ker nimam še otrok. Bo dovolj, če prisežem na življenje svoje mačke? Jo ljubim kakor otroka. Da, tudi prisezi na svoje življenje. Seveda, prisežem na tvoje življenje, da sem 100% nakazal denar. Rekel sem, da bi moral priseči na svoje življenje. Želim, da mi pokažeš in mi pošlješ posnetek zaslona, če je bilo plačilo potrjeno. Saj sem poslal, ne vidite denarja pri sebi? Lahko, da transakcija še ni bila potrjena, lahko traja par minut. Dokler čakamo, mi povej kaj o sebi. Kaj delaš v prostem času? Le sem probal malo small talkat, ampak niso bili odvoljen. Kako se imenuje aplikacija, ki uporabljate za to plačilo? Platforma za pošiljanje bitcoinov. Kako se imenuje aplikacija, mi pošljite posnetek zaslona? Samo trenutek. V redu, gospod. Pošljem link, to aplikacijo uporabljam. Pošljite mi posnetek zaslona, gospod. Povezava, ki ste mi jo poslali, se ne odpre. Ja, to ne čudi preveč, ker vse, kar sem jim poslal, je link do IP loggerja, da vidim, iz kje je ta lenka, s katero si pišem. In verjetno vas ne bo preveč presenetlo izvedeti, da je IP izviral iz Nigerije. Nekdo očitno ne uporablja Surfsharka. Pošljite mi posnetek zaslona, želim vedeti ime aplikacije, iz katere ste ga prenesli. Zdi se mi, da samo lažeš, to je samo urejanje. Kako nesramno, gospa. Mimo grede, kako je kaj vreme v Nigeriji te dni? Vem, da mi lažete, gospod. Adio, in tudi jaz ne poznam Nigerije. Tvoj IP pravi, da jo. In tle so me nažalost blokirali in se je naše pogovarjanje tragično končalo. Pač vse skupaj je bilo res kar precej smešno, ampak ne morem verjeti, da folk temu dejansko naseda. Tako da glejte, jaz osebno sem ful velik Bitcoin fan. Ampak pri vsemu, kar delate s kriptovalutami, je treba biti previdni. Uporabljajte uveljavljene borze, hranite svoje ključe varno, ne pošiljati svojih sredstev kar nekemu random folku iz interneta. Pač, to zadnje zveni kot nekaj, kar sploh ne bi bilo treba reči, ampak zgleda je. No, in to je bilo vse za danes. Hvala, da ste bili z mano, lajkajte te video, če vas je zabavalo to trolanje. In pa seveda, naročite se na ta kanal, ker zelo verjetno ni bilo zadnje. Pa preizkusite Surfshark preko mojega linka v opisu. Ajde, folk, čau!